トスですね、やっぱり。Živijo družba, dobrodošli v novi epizodi Lidl Vitalnice. Zdaj, jaz veliko svojega časa preživljam v hribih in na raznih projektih na terenu, zato sem poleti menjal avto in sem kupil pick-upa, da si ga lahko predelam v nek avto, ki služi mojemu namenu, da imam lahko v prtlažniku naloženo robo, v strehi v bistvu potem šotor in vse to, da lahko in prespim na terenu in imam dovolj prostora tudi v avtu, da peljem potnike in tako naprej. Zdaj, za to predelavo sem se odločil, da bom prvo začel z nadgradnjo tovornega prostora, ker original je tukaj odprt in zdaj bom v bistvu zadevo zaprl. Zato bom uporabil Lidlo urodje, ki je v bistvu z mano skozi v prtlažniku. Zdaj pojmo delavnico, pa si pogledamo, če bo to zadevo meni ratal zmontirati, pa možno pa na hitreco še malo čez opremo, kaj se rabi zdaj v teh jesenskih dneh. In je v bistvu treba imeti s sabo v nahrbniku nekoliko več opreme, kakor jo imamo pač s sabo poleti. Skočimo delavnico, pa nadaljujemo tam. Zadevo mi je ratel zmontirati in končno lahko izkoristim poln potencijal mojega avta. Zdaj pa, da se vrnemo nazaj na drugo temo tega vloga in sicer, kaj potrebujemo vzeti sabo v hribe, zdaj, ko je tukaj jesen in so dnevi že nekoliko krajši in tudi hladnejši. Ponekod lahko tudi najdemo še zaplate snega. Pa gremo kar od začetka. Stavljamo termo majico s kratkimi rokavi, en plejši flis, rokavice, kapo, termo očaja. Če pa se odpravljamo v visokogorje, kjer je možno, da še naletimo na kaj snega, potrebujemo še cepin, reze, čelado in pa seveda čelna svetilka. Sicer to je del opreme, ki sodi v nahrbnik tudi v poletnih mesecih, ampak ker so zdaj že krajši dnevi in nas noč hitro lahko ujame, vsekakor ne smemo pozabiti čelne svetilke samo v nahrbniku. To je to, jaz upam, da ste vlogo uživali in se vidimo naslednji mesec. A ja, pa ne se pozabiti naročiti na Lidlov YouTube kanal. Se vidimo. Čau!